Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novicah na Nova24 TV. Slovenska demokratska mladina, ženski odbor in klub seniorjev Slovenske demokratske stranke so v nedeljo organizirali tradicionalni družinski dan na stadionu v Lenartu v Slovenskih goricah. Osrednji govornik je bil Janez Janša, ki je v svojemu nagovoru poudaril, da so tudi v osrčju volilnega programa in tudi temeljnega političnega programa stranke ljudje in slovenska družina. V Lenartu v Slovenskih goricah je v nedeljo potekal družinski dan, ki so ga pripravili Slovenska demokratska mladina, ženski odbor SDS in klub seniorjev SDS. Udeleženci so se zjutraj podali na zavrh in se povzpeli na stolp ter se naužili lepot, se pomirili v športnih igrah, se priporočili Sveti Trojici s patrom Bernardom, se udeležili maše domovini, si ogledali samostansko knjižnico ter obiskali in položili cvetje v spomin na očeta slovenske države, doktorja Jožeta Pučnika v parku doktorja Jožeta Pučnika v Lenartu. Nada Brinovšek, predsednica ženskega odbora SDS in poslanka v državnem zboru, je v pozdravnem nagovoru poudarila, da v SDS zagovarjajo vrednote prave tradicionalne slovenske družine. In kdo je ta družina? To so oče, mama in pa otroci. In mi nikakor ne bomo priznali, da sta lahko oče ali pa mati, oziroma oče in mati, starš ena in pa starš dva. Ali pa kar je še hujš, nikakor ne bomo priznali ali pa se strinjali s tem, da bi našim otrokom ob rojstvu v krstni oziroma rojstni list zapisali spol brez tega, ali je ženski ali je moški. Tega ne bomo dopustili. Dr. Milan Zvir je izpostavil, da je v Sloveniji vedno več obeleži posvečenih osamosvojitveni vojni in doktorju Jožetu Pučniku. Izpostavil pa je tudi pomen slovenske družine. Spomnim se, da smo večkrat govorili, da lahko tudi dobra vlada poskrbi, da nas je več, da se rodnost dvigne. 2004-2008, prva Janševa vlada, je poskrbela, da se je močno dvignila rodnost takrat. 2004 je bilo nekaj čez 17 tisoč otrok, od koncu mandata pa že skoraj 24 tisoč vsako leto. Ne? To je že kar velik prirastek. In kasneje je seveda rodnost nekoliko padla, ko bomo spet mi prišli na oblast, bo nekoliko boljša. Evropska poslanka Romana Tomc pa je izpostavila, da je skozi celoten program SDS za tokratne volitve, pa tudi sicer rdeča nit družina. Od tega, da bi imeli družinsko obdavčitev do univerzalnega otroškega dodatka. Ampak seveda očitno postaja, da bomo morali na to, da se uresniči politika na družinskem področju, tudi so naše stranke, Slovenske demokratske stranke, še nekaj časa počakati. Ta politika, ki je bila doslej v našem prostoru, je vodila bolj v enoumje, v enakost spolov, stran od tradicionalnih vrednot in tradicionalne družine. In očitno je, da bo bodoča vlada to politiko nadaljevala oziroma jo še poglobila v tej smeri. Patricija Šulin je med drugim poudarila, da jo skrbi demografija Slovenije. Če želimo obdržati sedanjo raven prebivalstva, bi morala ženska roditi, zdaj to bo malo čudno slišati, ne, ker bom povedala, v promilih 2,1 otroka, torej na žensko. V Sloveniji se pa rodi 1,5 otroka na žensko. In po izračunih naj bi bilo v Sloveniji leta 2100 samo še 500 000 Slovencev. Medtem, ko ima muslimanski svet, kot vemo, nekje med 8 in 9 otroka na žensko in ta muslimanski svet sedaj pospešeno prihaja v Evropo. Predsednik SDS Janez Janša je dejal, da sta vloga in pomen družine v osrčju programa SDS. Ko prihajamo v različne konce Slovenije, tudi danes smo v prečudovitem delu tukaj v Slovenskih goricah, naj pravimo, kako lepa je Slovenija. Če se uresničijo te napovedi, ne, da nas bo čedalje manj, pa da se bomo krčili in tako naprej, sej narava bo lahko še vedno lepa, naj sem to na več Slovenija. Torej ljudje so prvi, ljudje so
bistvo, temelj slovenske državnosti je slovenski narod in slovenski človek. In temelj naroda, temeljna celica naroda je slovenska družina. Zgolj država, zgolj institucija pa ne pomenijo nič, če ni ljudi. In tu smo pri strateškem problemu, zaradi katerega je družina v osrčju programa SDS. Slovenija ima 9. najstarejšo prebivalstvo na svetu, ne v Evropi, ampak na svetu, je povedal Janša in nadaljeval. Se pravi, posod bi ta problem in načrt, kako se tega problema lotiti, moral biti v ospredju. Ne, v vsaki slovenski stranki, v vsaki vladni instituciji, posod, kjer se da kakorkoli vplivati na to, da nas bo prihodnje več in ne manj. Ampak sami dobro veste, da temu ni tako. Ne samo, da ponekod odgovorov na to ključno strateško vprašanje slovenstva nimajo, v velikih, veliko slovenskih strankah, ali bolje rečeno strančicah, so odgovori napačni. Če bo rojstev premalo, bomo pa ljudi uvažali. Ideja, da smo vsi na enem planetu in da je vse mogoče pomešati, je, kdor pozna svetovno zgodovino tisočletja le, ta ve, da je takšno razmišljanje vedno pripeljalo do zelo hudih katastrof, je dejal predsednik SDS. Ob tem je dodal, da različne civilizacije, kulture, ljudje z različnimi načini življenja lahko živijo v miru le, če so vsak na svojem. Peticijo za podjetno Slovenijo, ki jo je v četrtek na spletni strani objavil Klub slovenskih podjetnikov, so po navedbah kluba podprle organizacije, ki imajo skupaj več kot 40 tisoč članov. Peticijo je doslej podpisalo več kot 700 podjetij z imenom in priimkom, pa skoraj 3 tisoč državljank in državljanov. V Klubu slovenskih podjetnikov ocenjujejo, da gre za izjemen uspeh. Koroški župani so na današnji seji Sveta regije med drugim obravnavali prošnji gasilcev in zdravstveno-reševalnega centra Koroške. Za srednjega so župani zglasovali soglasje za najem kredita za nakup vozila, glede prošnje gasilcev za sofinanciranje opreme za vadbeni center, pa so odločili, naj se do tega najprej opredelijo območne gasilske zveze. Zadnji govor predsednika Evropske komisije Jean-Claude Junckerja pred evropskimi volitvami prihodnje leto, ki bo potekal v sredo v Strasburu, bo namenjen stanju Evropske unije in bo osredotočen na soočanje z nacionalizmom in evroskepticizmom. Juncker, ki opozarja, da nacionalizem ni še nikdar rešil problemov, naj bi Evropejcem položil na srce, da je Evropska unija skupaj močnejša. Včeraj ob 70. obletnici ustanovitve države je na tisoče severnokorejcev korakalo čez Pjongjang v masivni vojaški paradi, na ogled pa so postavili tudi svoje topništvo in tanke. Po mnenju nekaterih političnih analitikov je Severna Koreja s tem, ko se je vzdržala razkazovanja medcelinskih balističnih izstrelkov, pokazala pripravljenost na dialog. Severna Koreja se je ob praznovanju 70. obletnice ustanovitve države vzdržala razkazovanja medcelinskih balističnih izstrelkov, o čemer se je na spletnem družbenem omrežju Twitter široko ustil ameriški predsednik Donald Trump in to dejstvo označil kot veliko in pozitivno spremembo. Na tisoče Severnokorejcev je korakalo čez Pjongjang v masivni vojaški paradi, na ogled pa so postavili tudi topništvo in tanke. Z omenjeno parado je voditelj Severne Koreje želel pokazati, da so odnosi iz Kitajsko na visoki ravni, saj je bil tam prisoten tudi predstavnik kitajskega predsednika Xi Jinpinga. Sicer pa je vojaška parada potekala po že videnem scenariju izražanja brezpogojne zvestobe komunističnemu voditelju. Demokratska ljudska republika Koreja, kot se glasi njeno uradno ime, je bila ustanovljena 9. septembra 1948, 3 leta potem, ko sta si Moskva in Washington razdelila območja vpliva na Korejskem polotoku. Obletnice ustanovitve in rojstni dnevi nekdanjih voditeljev Severne Koreje so bili odnekdaj dobra priložnost za postavljanje z napredkom v vojaški orožarski proizvodnji, kamor spadajo tudi balistični izstrelki, ki bi utegnili doseči ZDA. Vendar pa bi takšna koreografija sedaj pokvarila vtis, ki ga je povzročilo srečanje med Trumpom in Kim Jong-unom junija letos v Singapurju. Po mnenju nekaterih političnih analitikov je Severna Koreja s tem hotela pokazati svojo pripravljenost na dialog, kakor tudi na izpolnjevanje svojih zavez za
jedrsko razorožitev Korejskega polotoka. In čeprav se država jedrskemu orožju uradno ni odpovedala, pa je že več mesecev vključena v dogajanje na diplomatskem parketu, kjer naj bi v zameno za jedrski detant namenili močno potrebno ekonomsko pomoč. Z nami v studiju je urednik in voditelj oddaje Dialog Aleksander Rand, ki bo podrobneje predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, prav lepo pozdravljen. Pozdravljene tudi vse gledalke in gledalci, ki trenutno spremljate novice na Nova24TV. Tudi na našem portalu mnogo zanimivega branja. V nedeljo se je odvil dogodek Družinski dan Slovenske demokratske stranke. Zabavno je bilo, veliko je bilo članov stranke, veliko tudi mlajših z družinami. In tam je bilo povedano, da levica, globalna levica in pa seveda predvsem ta vlada želijo razgraditi tisto osnovo zahodne civilizacije, kar je družina, želijo odpraviti vero, želijo odpraviti raso, želijo odpraviti vse, kar nas dela zahodnjake in evropejce. Seveda pa je na prvem mestu družina kot osnovna celica družbe, za kar pa je že oče marksizma Karl Marx povedal, da je prva stvar, ki jo je treba definitivno uničiti, da bo prišlo do komunistične revolucije na zahodu. Druga novica se tiče prihoda ilegalnih migrantov. Več kot 10 000 naj bi jih bilo na poti v Slovenijo. Odvisno je samo od tega, koliko dolgo bodo bosanske oblasti in pa potem hrvaška policija na meji zdržale ta pritisk. Zima se bliža, vsi, ki so na poti, bodo želeli čim prej priti v ciljne države. Glede na azilno zakonodajo pa Slovenija, pazite, ni zgolj prehodna država, ampak postaja ciljna država. Mnogi od migrantov, ki smo jih srečali v Veliki Kladoši, so dejali, da hočejo priti v Slovenijo, si tukaj najti ženo in ustvariti življenje. Zadnja novica, zanimiva za branje, pa se tiče islamske skupnosti v Sloveniji. Videli smo pred 3 leti, ko je mufti Nedžad Grabus dejal, da džamijo v bistvu gradijo za Slovence, kajti čez 20 let bodo vsi Slovenci muslimani. Napoved, ki je grožnja nasilnega poislamčevanja, ki je grožnja nasilne spremembe vere, nasilne spremembe ustavne ureditve, kajti verjemite, če se zgodi prevzem strani islamskih radikalnežev v Sloveniji, bo šeriatsko pravo naslednja stvar na agendi, tam pa ni nobene od pravic, ki jih uživamo v svobodni zahodni Evropi. V kategoriji novice si lahko preberete tudi druge novice iz Slovenije, seveda tudi naše odlične kolumne. Danes piše Vinko Vasle, kot vedno prodoren in dober. V kategoriji lokalno si lahko preberete tiste zgodbe bolj iz lokalnih okolij, če vas ne zanima toliko državna, ampak bolj lokalna politika. Seveda pa gremo še naprej. V kategoriji svet si lahko preberete svetovne novice, ki prihajajo iz vsega sveta, toliko, da veste, v kakšnem svetu živite. Žal pa vedno več novic iz tujine pomeni novice o terorističnih napadih islamskih skrajnežev. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, toliko za enkrat o portalu. Pridite, kliknite in preberite najbolj sveže novice na našem portalu nova24tv.si. Še enkrat hvala za pozornost, sedaj pa vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander, in uspešno delo še naprej. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Živo srebro se bo povzpelo do 30 stopinj Celzija. Tudi v prihodnjih dneh bo praviloma sončno in toplo. Sledi vremenska napoved. Danes bo po večini sončno, zjutraj bo po kotlinah megla. V gorskem svetu lahko popoldne nastane kakšna kratkotrajna ploha. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28, na Goriškem do 30 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 15, ob morju 17, najvišje dnevne od 25 do 30 stopinj Celzija.
V sredo in četrtek bo po večini sončno in toplo, zjutranjo meglo po nižinah. Nad zahodno in srednjo Evropo je območje visokega zračnega tlaka. V višinah priteka k nam severozahodnimi vetrovi topel in suh zrak. Nocoj ob 20. uri in 10 minut ne zamudite, večerne oddaje Dialog, z vami bo voditelj Aleksander Rant, njegov gost pa bo magister Bernard Brščič. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi pa smo z vami v novicah vsako uro, ne zamudite tudi osrednjih večernih novic ob 19.30. Ostanite v naši družbi in lep dan še naprej.